Lepo pozdravljeni, bomo kar začeli. Moje ime je Mitja Vovk Iskrič in vam za začetek povem nekaj informacij glede današnje predstavitve. Predstavitev se snema, posnetek pa bo kasneje na voljo na našem YouTube kanalu. Na koncu predstavitve bo razprava, pred katero bomo snemanje ugasnili. Če se vam med predstavitvijo porodijo kakšne misli ali vprašanja, jih prosim postavite v pogovorno okno. Današnja predstavitev nosi naslov predstavitev portala citizenscience.si in razprava o mreži občanske znanosti v Sloveniji. Sodelavcema dr. Urošem Kunaverjem in Tilom Mlakarjem bomo predstavili projekt Mreže občanske znanosti v Sloveniji, ki združuje različne deležnike občanskega raziskovanja od javnih infrastrukturnih organizacij, raziskovalnih organizacij do posameznikov, torej predstavnikov zainteresirane javnosti. Predstavili vam bomo portal citizenscience.si, ki predstavlja spletno središče za pretok informacij o občanski znanosti v Sloveniji. Na koncu vas vabimo še k sodelovanju v razpravi o prihodnosti mreže občanske znanosti v Sloveniji. Sedaj pa predajam besedo sodelavcu Urošu. Prosim. Ja, lepo pozdravljeni. Upam, da se slišimo. Da namen današnjega predstavitve je, kot sem že povedal, predstavitev portala citizenscience.si. Zdaj, če nakratko povzamem, kaj je namen tega portala, in sicer to je zbiranje in objavljanje podatkov o projektih občanske znanosti, pomoč pri izvajanju teh projektov, promocija občanske znanosti in sicer po znanosti nasploh in seveda tudi povezovanje vseh deležnikov v neko mrežo občanske znanosti, o čem bomo govorili potem na koncu. Zdaj, morda za tiste, ki niste se s tem še srečali, kaj je občanska znanost, je povedano v par besedah, je to pač nek koncept znanstvenega raziskovanja, ki aktivno vključuje javnost, to pravi, mi to je mišljeno predvsem neprofesionalno javnost, se pravi ljudi, ki niso profesionalni raziskovalci v pač raziskovalni proces. Zdaj, ta koncept je že dolg časa znan in uporabljan, pač že dolg časa so raziskovalci pri raznih opažanjih, opazovanjih uporabljali pač te metode, ampak zanimanje za pomen pač vključevanje javnosti v raziskovanje pa narastu v pač v zadnjih letih, prvič, ker smo šli v to pač paradigmo odprte znanosti, odprtega objavljanja, pa tudi zato, ker se je posebej v času COVID-a pokazalo, da pač znanost v Evropi in tudi posebej v Sloveniji pač izgublja na pomenu in kredibilnosti in je pač to eden od načinov, kako pač to izboljšati, oziroma kako pritegniti javnost, da bi sodelovala pri raziskovanju in seveda tudi da bi razumela, kako pač raziskovanje deluje. Ne? No, to se seveda vidi tudi v tem, da je občanska znanost v EU prepoznana kot legitimen in tudi celo priporočen del znanosti in to se zrcali tudi v financiranju, ker so recimo v zadnjem času projekti Vzore Evropa, vsi pač priznavajo stroške povezane z uporabo občanske znanosti, kot legitimen strošek pač projekta, ki ga lahko financirajo iz projektnega denarja, predvidevamo pa tudi, da bodo pač odločevalci v Sloveniji pri nadaljnjih razpisih raziskovalnih projektov počasi začeli ravnati v podobno smer. Zdaj, kako smo začeli? Mi smo začeli že precej časa razmišljati, ne, torej CTK, o tem, ko se je začela podobna gibanja za zbiranje projektov in razmišljanje o tem, kako naj taki projekti potekajo v tujini, smo mi začeli prepoznavati, da enostavno v Sloveniji teh projektov nekaj je, ampak so skriti in v bistvu nismo imeli neke centralne točke, kjer bi lahko pač različni deležniki dobili informacije o teh projektih. Ne? Zdaj, zakaj mi, zakaj CTK, ne? Pač kot univerzitetna knjižnica smo se nekako prepoznali kot možen vezni člen med raziskovalci, ker je pač seveda precej na univerzi, pa tudi sicer imamo z
različnimi raziskovalnimi organizacijami velik stikov, po drugi strani smo pa le knjižnica odprta vsem in na ta način smo odprti seveda tudi občanom, ki bi to zanimalo. Zdaj, seveda, bolj večje aktivnosti smo pa seveda začeli v zadnjih dveh letih in sicer predvsem s pripravo tele spletne strani, o kateri bomo danes govorili, potem seveda zbiranjem pač gradnjo kataloga, zbiranjem projektov in seveda vpeti smo v mednarodno aktivnost, kjer smo člani Liber Citizen Science Working Group in European Citizen Science Association. Ne? Torej, zdaj mogoče bom jaz samo na kratko, torej, kaj vsebuje zdaj ta projekt, bo potem na nadaljevanju kolega predstavil, mogoče samo, da omenim dve stvari. Pač najbolj pomembni del je katalog projektov, ki se ga bomo potem natančneje pogledali. Imamo pa seveda tudi torej, dogodke in predstavitve. Ne? Torej, poleg kataloga projektov imamo tudi seznam dogodkov, to so enodnevni dogodki ali in predavanja, bodi si stvari, ki so povezane z projekti občanske znanosti, razne predstavitve ali pa tudi neka dejavnost, naprimer pač sledenje volkovom in podobni zadevami. Poleg tega so pa tukaj, bodo tukaj tudi različna polirno znanstvena predavanja, ki jih organizirajo pač raziskovalne organizacije, strokovne združenja, različna društva, naprimer prirodoslovno društvo. Teh dogodkov je precej v Sloveniji in so tudi pač niso nikjer centralno zbrana, so pa to zelo zanimive zadeve, ker se tukaj srečujejo raziskovalci, tako predavatelji in pač občinstvo in tukaj so pač lahko zainteresirani posamezniki. Ne? No, kot rečeno, druga, pa najbolj pomembna zadeva je pa katalog projektov. Trenutno imamo 43 projektov, ki smo jih predvidevamo, pa da se bodo pač pojavili, da bomo odkrili, da tako rečemo, še nove projekte, ki so morda skriti, za katerih morda tudi ti, ki jih izvajajo, se ne zavedajo, da je v bistvu to tudi občanska znanost. Zdaj, projekti so seveda lahko različnih vrst, od takih, kjer je pač projekt narejen zato, ker nek raziskovalec potrebuje sodelovanje javnosti, bo, to so veliko takih projekti na področju biologije, bioloških znanosti, kjer pač občani lahko poročajo o najdbi oziroma opažanju sledov ali živali, delfinov, volkov, bobrov, metuljev, najrazličnejših torej, teh zadev, pa tudi seveda nekih rastlinskih bolezni in podobno. Po drugi strani so pa projekti, ki so pač nekako zgrajeni od spodaj navzgor, se pravi, to so pa večinoma v domoznanstvu, etnologiji, zgodovini, kjer pač nek zainteresiran občan v svojem okolju začne raziskovati recimo zgodovino, izrazoslovje ali kaj podobnega in potem to počasi preraste v pač neko znanstveno raziskovanje, kjer ali pač nekaj podobnega, ki pač rezultira bodi si v različnih knjigi ali slovarjih, lokalnih narečij in podobno. Ne? To bi zdaj pa jaz besedo prepustil kolegu Tilu, ki nam bo pač tale katalog malce bolj podrobno pokazal, tako da Til izvoli. No, lepo zdravje, sem Til Mlakar, sodelavec Uroša in Mitje. In vam bom predstavil v bistvu katalog projektov, ki je srce, a čakaj malo, bom jaz dal share screen, se prečujem. Kdi so jaz dobro, ne? Ok. Evo sem trenutek, sharem screen, evo se vidimo, super. No, v glavnem, jaz sem vam predstavil katalog projektov, kot je že Uroš prej omenil, vse se slišimo, ne? Vse, no. Katalog projektov, ki je v bistvu srce naše spletne strani. Sestavljanje pa iz dveh delov, se pravi na levi strani imate urodno vrstico, kjer lahko vse projekte trenutno, ki je 43, iščete, kar vas zanima, katere tematike vas zanima in na to vam bolj avtomatsko projekte najde, pod katero pač
imenom so, se pravi, status projekta je aktiven, neaktiven, planiran, to so, v bistvu imamo tudi neaktivne projekte, ki so še bili in za informacijo naprej lahko potem tudi pogledate neaktivne projekte, čas trajanja projekta, znanstveno področje je določeno iz tega, kako so v osnovnošolskih, srednješolskih in na faksih pač ta področja in na koncu način dela, komu je projekt namenjen in pa nosilec projekta. Na koncu imate še vzavih, ko vidite, izberi lokacijo. Projekti niso samo iz Republike Slovenije, so tudi okolice za mesto in tudi mednarodni. Trenutno imamo enih par tudi mednarodnih in pa tudi za mesto nekje. Jaz bi vam mogoč, teh projektov 43, mogoč vam samo dva ali tri tako na hitro razložim, da vidite, zakaj se gre. Sicer jaz ne slišim vas, ker mene kot audio mi je crknil, ampak govorim pa lahko normalno na vse. Se pravi, recimo ta projekt, ki ga je 2-3 dni nazaj gospod Hladnik poslal preko maila, kar je zelo dobro došlo, ne? Namreč mi smo zelo odprti do vsega, da lahko na naš mail občanska znanost ctk.uni.lj.si pošljete vse projekte, ki jih imate in jih potem mi vnesemo v našo bazo, kar je super. Ne? Seveda. Recimo, mogoče tega bi pogledali, Partizanski spomeniki na Geopediji, zelo zanimiv projekt, ki v bistvu je hkrati tudi mednaroden in zbira vse projekte v Sloveniji, se pravi, zaznavanje partizanskih spomenikov v Sloveniji in okolici. In potem, če hočete sodelovati, ne, se morate tako prijaviti na Geopedija, tu, kjer je World, in greste tu. In tu so tri definicije, se pravi, vi lahko, ko obstoječimo spomenikom, kjerkoli so, če jih grete slikati ali opisati, lahko dodate v tej zbirki te stvari, potem so neobiskani spomeniki, ki lahko tudi dodajate in pa premaknjeni ali odstranjeni spomeniki, ki jih še ni in jih na novo vnašate v to geopetijo, kar je zelo zanimivo. No. To je en tak projekt, mogoče potem še pokažem. Recimo ta je zelo zanimiv projekt beleženje prosto živečih živali z aplikacijo SNS. Jaz bom kratek 2 minute, ki mogoče 2-3 še predstavim. Prosto živeči živali z aplikacijo SRNA, ne? In to je, se pravi, Lovska zveza Slovenije ima to česi. Vi v bistvu, ko fotografirate ali vidite, kako povoženo divjad na cesti ali kjerkoli je, lahko potem na aplikacijo SRNA, kjer kliknete tako, ne, Lovska zveza, se prijavite v sistem in sporočite lovcem oziroma lovci sami tudi sporočajo, kje so lokacije povoženih srn, zato da pravzaprav se in na zadnje, če pogledamo tako, karkoli mi tu delamo, znanstveniki, umetniki ali torkoli, pomagamo, ne, da naslednjič tega ne bi bilo, izboljšujemo na nek način svet, ne. Izboljšujemo jutrišnji dan. To se pravi, to je nizbe. Ampak ne bom zdaj šel v podrobnosti projektov, zato ker to znanstveniki sami, ki imajo te projekte, ki jih vodijo, se bolj spoznajo. Mi, se pravi, mi smo neka zbirka teh projektov za to. Projektov, potem pa še recimo, mogoče bi šli še enega, da vam pokažem, recimo Bobrosled je zelo zanimiv projekt tudi. Mite, a je že 5 minut, ali še ni? Lahko še minutko? Ok. Bobrosled je zelo zanimiv projekt, ki ga nosilec projekta Lutra in sicer poteka tako, ne, zelo zanimivo. Vi, kjerkoli, če opazite, Bobrove sledi, se pravi tačke, v vod, reči, sledi v snegu ali kjer je on postil, vse to grete na Live Beaver, ne? In tu imate prav, vse za večino projekte teh spletnih strani, kjer dostopate prek povezave in recimo za Bobro sled vidite, da imate vse obkrožite vrsto znaka, kdaj ste opazovali, kje je bila lokacija in to potem na zemljevidu zaznate in vidite, ne? Tako da na tak način. Zdaj, jaz ne bi, mogoče enkrat še predstavim, ampak ne, ampak bi samo okvirno povedal, da teh projektov je trenutno 43, so zelo, zelo zanimivi projekti in se na teh učimo. Ne. Če pa kakršnakoli stvar, pa seveda nam pa pišite na naš mail ali pa telefonsko številko, pokličite, pa bomo projekte zbirali in jih še naprej z veseljem pomagali mi vam in vi nam. Hvala lepa. Se izključujem iz... mi te lahko me izključiš iz share screena. Hvala, Til. Zdaj bom pa še jaz predstavil še ostale stvari, ki so na naši spletni strani. Torej, umenijo zgore, ne, vidite, da smo razdelili to na neke splošne pojme o občanski znanosti, kjer lahko spoznate pravzaprav, kaj je občanska znanost, spoznate načela občanske znanosti politike,
in potem druge stvari. Tako da zdaj vam bom predstavil najprej tale prvi zavihek, občanska znanost. Na vsaki strani imamo tudi vsebino strani, kjer lahko hitro vidite pač neko kazalo. In glede na to, da se v Odprti akademiji posneli že kar neki posnetkov, konferenc, predstavitev, če je na to temo kakšen posnetek, je tudi tukaj zabeležen. Torej, najprej smo tukaj napisali na kratko o tem, kaj sploh je občanska znanost, citizen science. Tukaj je en izvleček iz znanstvenega dela, ki ga je napisal doktor Zdravko Mlinar o konceptu občanske znanosti. Potem je tukaj malo zgodovine občanske znanosti, tako da boste vedeli, da to ni neka nova zadeva, ampak da se to pravzaprav že dolg časa pojava, zdaj se pa pravzaprav pod tem pojmom občanska znanost šele začenja bolj sistematsko proučevati. Potem tukaj imamo 10 načel občanske znanosti, ki smo jih pravzaprav pripravili v sodelovanju z ECSO, se pravi z European Citizen Science Association, kjer smo zelo aktivni, tudi oni imajo na vsake 2 leti konferenco, ki se udeležujemo tudi s kolegi iz CTK in izmenjujemo različne izkušnje. Torej, tukaj so pripravili 10 načel, ki so tudi prevedene v slovenščino, o tem, kaj pravzaprav so projekti občanske znanosti na splošno. Potem imamo na kratko opisano tudi malo o politikah občanske znanosti v evropskem prostoru, glede kako se to upošteva v evropskem raziskovalnem prostoru, kakšne so v okviru teh okvirnih programov Evropske unije, koliko je financirano, ne, da se to pravzaprav financiranje takih projektov močno povečuje. Potem imamo nekako, izdelujemo seznam teh najpomembnejših mednarodnih organizacij, ki delujejo na področju občanske znanosti. Ena najstarejših je avstrijska, Österreich Forst, ki je pravzaprav že kar nekaj, že skoraj 10 let in več pravzaprav delajo na tem. Oni imajo zelo razvit tudi portal, nacionalni portal občanske znanosti, kjer naštevajo te projekte in smo mi pravzaprav samo sledili njim. Z njimi tudi sodelujemo v okviru ECSE. Potem je tudi znana, so aktivnosti iz Nemčije, iz Švice in tudi seveda iz Amerike, citizenscience.gov in ostale, ki so potem naštete tudi v naši digitalni knjižnici, ki bom kasneje predstavil. Potem smo se odločili, da bomo tukaj dodali tudi en razdelek o razpisih. Tukaj so našteti tekoči razpisi, ki smo jih pač našli, ki pravzaprav vključujejo projekte občanske znanosti, en teh, ki trenutno traje Impetus, potem so pa še drugi, eni so že zaključeni, eni še ne, tako da tukaj skušamo pravzaprav našteti čim več teh razpisov, ki vam, oziroma tistim, ki delajo na projektih občanske znanosti, pomagajo tudi pri financiranju takih projektov. No in na koncu smo pravzaprav se odločili, da bomo predstavili nek tak toolkit oziroma priročnik za načrtovanje in oblikovanje projektov te občanske znanosti v nekih 5 korakih. V CTK pripravljamo tudi publikacijo na to temo, tako da to vas vabimo še k sodelovanju, da boste imeli, pač da bojo imeli raziskovalci na voljo neko osnovo, kako začeti tak projekt. No, če gremo naprej, potem katalog projektov smo že videli, dogodke, tukaj imamo tudi usposabljanja, se pravi takele naše predstavitve in podobno, tudi oglašujemo na naši spletni strani. Mrežo je tudi že predstavil Til, no, jaz bi vam na hitro predstavil pa še digitalno knjižnico, kjer zbiramo različne spletne vire o občanski znanosti, najprej informacijski viri, ki so pomembni za to, da lahko začnemo in vodimo tak projekt in tukaj je tudi veliko znanstvene literature dostopne na teh portalih.
Potem so publikacije in revije znanstvene, ki so namenjene področju občanske znanosti, razni dokumenti, ki govorijo o tem, kako voditi projekte občanske znanosti v recimo nemški, ampak to so vse dokumenti, ki so v angleščini dostopni. Tukaj so tudi dokumenti iz te organizacije LIBR, kateri člani smo in tudi sodelujemo pri ustvarjanju tele publikacije in tako naprej. No, tukaj smo zbrali tudi neko videoteko, se pravi zanimive predstavitve, tako naše, ki smo jih pripravili v CTK-ju, kot tudi tuje, smo dali tukaj noter, da si jih lahko ogledate in potem tudi nekaj orodij in pripomočkov, ki so na spletu in ki vam pomagajo voditi ali pa organizirati tak projekt občanske znanosti. SciStarter je pač ameriška organizacija, potem so pa še ostale, ki vam lahko pridejo prav, tako da smo jih tukaj čim več probali našteti. No, na koncu pa še odprti izobraževalni viri, prav nekako te MOOC-i, se pravi množične izobraževanje, ki so na internetu, našteti smo jih nekaj našli, ki si jih lahko potem udeležite in lahko zveste več o tem, kako v praksi voditi takšne projekte. No, na koncu imamo tudi napisane kontakte, se pravi glavna kontaktna e-pošta je občanska znanost afna.ctk.unilele.si. Smo pa dostopni tudi na Facebooku in na Twitterju, tako da imamo tudi te glavne družabne omrežja pokrita, tako da nas lahko kontaktirate tudi osebno in smo z veseljem na voljo za kakšne morebitne vprašanja in ostalo. Tako da to je na hitro predstavitev, zdaj pa bi prosil Uroša, da še malo pove o mreži občanske znanosti. Prosim. Ja, hvala. Torej, no, še preden bi se pač šli na tole predstavitev mreže in debato o tem, bi še povedal, kar sem morda pozabil na začetku, da pač kakšni so naši plani za bodočnost, se pravi, vsekakor nameravamo prevesti celo stran tudi v angleščino, zdaj ene malenkosti so še v angleščini, pa še niso prevedene v slovenščino, skratka zadevo naresti vsaj dvojezično. Potem bomo pripravili tudi možnost, da to je partnerje, da bodo lahko sami vnašali podatke o projektih. Potem bi nameravalo narediti tudi nek forum, na katerem bi se lahko pač uporabniki zastavljali vprašanja in bi lahko pač kdorkoli, tudi pač partner, kdorkoli odgovarjal na ta vprašanja. Tudi v bistvu nekako nameravalo narediti pač na tako zaključeno celoto, ki se je nekako v tujini reče observatori, ker ni samo pač taka stična točka, ampak tudi pač spremlja vse dogajanje na tem področju. Zdaj, ena pomembna zadeva, torej en pomemben namen tega portala in sploh vse te aktivnosti je pa pač vzpostavitve nekakšne mreže in tudi sama ta strana pod naslov mreža občanske znanosti v Sloveniji je kaj pod mrežo pač razumemo. To je mreža vseh raznih deležnikov, predvsem raziskovalcev na eni strani, ki bi take projekte pač v okviru svojega raziskovalnega profesionalnih raziskovalcev, v okviru svojega raziskovalnega dela pač ustvarjala in tistih raziskovalcev, ki bi seveda ta koncept uporabili. Po drugi strani posameznikov, občanov, ki bi želeli pač sodelovati v teh projektih in tudi predlagati kakšnega, ne? Prav to ni omejeno samo na to, da pasivno sodelovanje in pa seveda tudi odločevalcev na državnem in občinskem, na lokalnem nivoju, ki pač kreirajo politike v zvezi z tem financirajo seveda take projekte in podobno. Ne? Tudi ta mreža ne bi delala nekako vzajemno v smislu, da bi pomagala raziskovalcem začeti pač te tovrstne projekte, občanom poiskati ali pa dati pobudo za začetek projektov. In seveda rezultati te mreže so pa elementi, kot je pač katalog projektov,
Seveda tudi usposabljanje, torej seznam oziroma koledar predstavitev predavanj in drugih dogodkov, potem seveda usposabljanja, nekaj usposabljanj bomo seveda tudi še ni pripravili, ampak vsak je dobrodošel, da prispeva svoje. In pa seveda pač seznam infrastrukture, katalog infrastrukture. Tukaj gre pri tem katalogu infrastrukture, če pokažem samo primer, zdaj bom moram tako reči. Zaenkrat mi še partnerjev nismo pisali tukaj notri, ker imamo pa seveda smo pa v navezi z večjimi organizacijami, od splošnih knjižnic, pač pogovarjamo se tudi s posamezniki na določenih inštitucijah, univerzi, tako da bi potem pač temule, torej ravno namen, da se o tem pogovorimo. Ena od možnosti sodelovanja je tudi pač infrastruktura. Tle je zdaj primer, kaj recimo lahko CTK ponudi. Ne? Gre pa za infrastrukturo v smislu dostopa do virov, svetovanja, prostorov, naprimer za sestanke, ali pa morda kakšne pač opreme take, ki jo seveda se lahko posodi. Ne? Naprimer, mi lahko posojamo nekoček za analizo vode, morda nekdo drug, druga organizacija lahko posoja daljnogled, ali pa mikroskop, ali pa pH-meter, torej karkoli. Torej, in seveda, zdaj pač te člani, elementi člani te mreže, ne bi bili pa, torej, mi jih imenujemo partnerji, partner pač so lahko, bi bil lahko katerakoli organizacija ali pa posameznih, torej organizacije v smislu tistih, ki organizirajo oziroma vodijo, izvajajo take projekte, organizacije, ki to ki podpirajo projekte, ki izobražujejo kakorkoli, ali pa so pripravljeni izvajati kakšna usposabljanja, ali pa celo samo pač podpirajo ves ta koncept. Torej, kakšen in posamezniki, torej kdorkoli, ki bi pač želel postati aktiven soustvarjalec. Zdaj, ta partnerstvo je torej brez kakršnihkoli pogojev, brez kakršnihkoli obveznosti fiksnih in tudi zaenkrat tudi brez nekih formalnih povezovanj. Zdaj, če bi bila pa pač potreba, potem bi vam morda to v daj prihodnosti izvedel, partnerji bi se eventualno dobivali na kakšno dva meseca na kakšnem takem Zoom sestanku, kjer bi predebatirali različne stvari, morda tudi kakšne dopolnitve, izboljšave tega spletnega mesta ali pa sploh načina, kako se občanska znanost izvaja. Tako da bi vas jaz na tem mestu vse seveda prisotne in vaše organizacije povabil, da postanete partnerji, da nam pišete na tale, torej tukaj je napisano, da nam pišete na ta pač letni naslov in, in da nam pač sporočite, kako bi želeli sodelovati, na kakšen način, naprimer z oddajo projektov in podobno. Ne? Zdaj pa vas bom jaz, bomo prenehali z snemanjem, samo moment.